Ker lani prireditve ni bilo, so nekateri mislili, da so v etnološkem društvu Performsenhaus kot organizatorji s Kostanjeviško nočjo zaradi zdraha v občinskem svetu do nadaljnega prenehali. Občinski prepiri ne vplivajo na dejavnost, ki upravlja etnološko društvo Performsenhaus in seveda lani nismo mogli speljati Kostanjeviške noči v tej obliki, odpeljali smo je samo v enodnevni izvedbi, letos pa jo tudi v enodnevni izvedbi ponavljamo v soboto s tradicionalno prireditvijo, tako kot je, z vsemi čovni in lučkami na Krki. Prav to privablja ljudi od drugod, je dejala obiskovalka s Senovega. Ja, mi je všeč za enkrat, ampak bomo še počakali, kaj še bo. V okraševanju čovnov so domače ekipe pokazale domišljijo in ročne spretnosti, žirija pa je za najboljšo okrašen čovn izbrala kanader za gašenje požarov. Prizoriščni prostor je sicer letos dobil novo stopnišče do vode. To so večinoma zgradili sami člani etnološka društva, pa Performsenhaus. Tukaj občina ni sodelovala v tem primeru, pa čas bi se jim tudi rad zahvalil za to, ker so le vložili nekaj tu dela in materiala, da so te stopnice obnovili in na novo zgradili. Kostanjeviška noč je več kot veselica in Performsenhaus se trudi na tak način zbrati nekaj denarja za delovanje edinega društva s statusom nesnovne kulturne dediščine. In upam, da bodo to tudi, bi rekel, svetniki vedeli, kaj to pomeni in da nas bodo uvrstili, bi rekel, v proračunsko postavko tam, kjer si bi že dolgo leta želimo. Lejte, rade volje, če imeli proračun, ne? Zdaj smo v takvi situaciji, da je pač to nemogoče. Sicer pa vse obveze do njih mi redno izpolnjujemo, tako do etnološkega društva pa Performsenhaus, kako tudi dogodbe. To so dva društva, ki so po neposrednji pogodbi. Tako da finančna sredstva imajo zagotovljena. Kostanjeviška noč je prireditev za vse generacije, okrogli muzikanti pa so jih povezali s glasbo. Super, odlično. Lahko je bilo večkrat kaj takšnega.